Maribor se lahko zahvali svoji zemljepisni legi za razvoj v preteklosti. Kako je sedaj s tem? Ja, mislim, da Maribor tudi v tem času koristi to svojo lego, ki je zelo pomembna. Nesporno je razvoj Maribora zaznamovala pot med Dunajem in Trstom in to, da Maribor leži na tej poti. Pomemben je prihod južne železnice v Maribor in s tem je tudi povezan velik razvoj, ki ga najverjetneje Maribor drugače ne bi bil deležen. Pa se zdaj kaj čuti modrinjene? Jaz mislim, da ne. Mislim, da je potrebna samozavest, mislim, da je potrebno zavedanje o tem, kakšne prednosti imamo in ob tem pač moramo sami vedeti, kaj želimo in potem nam bo lažje. Danes se je skozi Maribor ustavila starinska poštna kočija. V kolikšni meri še uporabljate običajno pošto v primerjavi z sodobnejšimi načini komunikacije? Jaz mislim, da kakorkoli napredek prinaša nove tehnologije, je še vedno čar v pošti, v tisti ta pravi pošti z znamko in pa s poštnim žigom. In take pošte se ponavadi bolj razveselimo, več je romantike v tem in mislim, da bolj prispeva k zavedanju o tem, da tudi napredek, ki nam velikokrat lajša življenje, ne sme pomeniti zamiranja tradicije ali pa zavedanja, naprimer, da obstajajo še kakšne druge vrednote. Povejte nam, kakšna je bila pot vse do Maribora? Oggi siamo passati il Maribor, come è passata quella strada fino che ha cominciato? È stato un pezzo molto impegnativo la strada che ci ha portati a Maribor, per via delle salite che i cavalli hanno affrontato comunque con un passo deciso. Smo poslali normalno, samo ena del ceste, ki bomo naredili, zelo hud, te Hreba, Slovenska Bistrica in to, ne. Samo kavali so pripravljeni za to in grejo, ne. Problem tudi voda, ker je problem z drsom in prometa na cesti. Ste tokrat prvič na tej poti? Sì, è la prima volta che facciamo questa strada, che facciamo questa manifestazione. Comunque avevamo fatto anche dei sopralluoghi prima per vedere le salite come erano messe. Je rekel, da oni so prvič na cesti zadovoljni, so bili pa prej z avtomobili, da so naredili celo pregled poti, hribo in reči, da se poznajo s potmi. S konji pa so prvikrat, skočijo. Kakšna je prihodnost pošte, običajne pošte v časih, ko smo priča vse večjemu porastu sodobnejših načinov komunikacije? No, pošta vsekakor bo, še naslednjih nekaj stoletij, vendar pa res, da se struktura poštnih pošiljk spreminja. Skratka, vse več je tistega, kar se generira iz področja spletne prodaje, torej vse več je paketov, vse več je logističnih storitev, medtem pa ko dejansko število pisemskih pošiljk, takih, kot smo jih poznali do sedaj, upada. Z tega naslova razvijamo ravno ta področja, ki kažejo na razvoj v prihodnosti, torej na področje, kot že omenjene, logistike, se pravi prenosa poštnih paketov in vse, kar je povezano z tem, in pa tudi področje direktnega marketinga in direktne komunikacije z strankami. Prav tako pa seveda smo zelo aktivni tudi na področju tako imenovanih informacijskih storitev, ki pravzaprav tudi delno nadomeščajo to, kar smo do sedaj počeli po klasični poti.